Planinec, ki deluje pod okriljem Planinske zveze Slovenije, je v sodelovanju z Gorsko reševalno službo Kamnik izvedel tečaj varne hoje v gorah v zimskih razmerah. Praktični del tečaja je potekal v bližini Domžalskega planinskega doma na Veliki planini. Med udeleženci so bili slepi in slabovidni, gluhi, dolgotrajno bolni in planinci po možganskih poškodbah. Tečaj je vodil Matjaž Šerkezi skupaj z gorskimi reševalci, ki so jasno in sistematično predstavili opremo in pravilno ravnanje z njo, denimo nameščanje deres, uporabo cepina ter izbiro oblačil in nahrbtnikov. Ker jaz se vedno zagovarjam, da planinstva se ne moremo učiti z YouTube-a, filmčkov in pa učilnici, ampak moramo biti na prostem. Tako da danes vsi udeleženci se bojo naučili pravilno hoditi s pomočjo deres, uporabljati cepin, seznanili se bojo s plazovnim trojčkom, pogledali si bojo plazovni nahrbtnik, poskusili bojo sami sundirati in iskati ljudi zasute v plazo, pa zelo pomembno, vedno več starejših ljudi tudi zahaja v gore, ki imajo neke spremljajoče bolezni, bodi se težave s srcem, sladkorno. In seveda za te ljudje je pomembno tudi, da znamo, oziroma da vsi skupaj znamo tudi prvo pomoč. Tako da tukaj z nami je tudi zdravnik, ki tam na lutki in pa s pomočjo avtomatskega defibrilatorja prikazuje prvo pomoč. Ker ponavadi prvo pomoč rabimo takrat, ko si bomo najmanj mislili, pa pri svojih domačih, s katerimi preživimo skupaj največ časa. In bi bilo škoda, verjetno se tudi nikoli ne bi odpustili, če prve pomoči ne bi znali. Smo imeli veliko željo, da bi tudi invalidi se učili varne hoje po zimi. S tem smo pridobili tudi eno prazno mesto, ki je prej bilo problematično, predvsem zaradi tega, ker marsikdo ni vedel o določenih stvareh in tako smo prišli do informacij od usposobljenega kadra, ki nam je lepo potem vse to, kako se danes vidi, lepo razlagajo. So nas porazdelili v tri skupine. Ena skupina so gluhi, druga skupina so slepi in tretja skupina so z dolgotrajno bolni in pa nevro. In ker je za vse je potrebno imeti nekaj prilagoditev. In kakor kaže, smo zelo na dobri volji, na dobri poti, da zaključimo to čim prej. Tečaj varne hoje v gorah v zimskih razmerah je pokazal, da se tudi ljudje s posebnimi potrebami lahko naučijo teh veščin,
in v naravi uživajo enako kot vsi drugi. Vsi izzivi so bili mi zelo taki pozitivni izzivi. Morda sem se nekoliko ukvarjal z mislijo tudi, kako vključiti gluhe in slabovidne v samo dinamiko skupine, ker nekako sem se želel, da vas ne bi rad ločil od ostalih, ker vas imam za popolnoma enako vredne. In mislim, da smo to z fanti, z gorskimi reševalci dobro naštudirali. Veliko pomoč nam so bile tudi izkušnje Jurčka, tako da vse stvari zdaj potekajo, rečem, zelena kljukica, evo, to. Odbor in Planinec že deluje 9. leto in zaenkrat nimamo nobenih problemov v komunikaciji, ali se dogovorimo iz tolmači, ali se pa malo bolj potrudimo. Danes mora biti tolmač seveda prisoten, ker so strokovni izrazi in da se ne podaljša, ker nismo sami, prav zaradi tega je in... Drugače pa in Planinci nimamo problemov z samo komunikacijo. Še zadnje vprašanje. Zdaj komunikacija poteka s pomočjo tolmačev. To mi je tudi meni bilo osebno zanimivo, ko mi je Jurček ta del predstavil, da ni tako enostavno tudi zagotoviti kvalitetnega, kakovostnega tolmača, ki razume samo naravo planinstva, gorništva. Potem problem je lahko tudi uporaba jezika, se pravi, da se zna obrazložiti, kaj so cepin, dereze in neke posebni pripomočki za hoj v gorah, kot so plazovna žovna in te stvari. Tako da jaz osebno težav z vami v sami komunikaciji nimam, se še učim, vedno se skušam naučiti, mi je tudi izziv, da skušam z vami čim bolj naravno komunicirati, odmisliti ta hendikep, morda na nek način tudi sam pri sebi in se počutim dobro v vaši družbi. Izobraževanje je potekalo v varnem okolju. Udeleženci so bili razdeljeni v skupine, gluhi, slepi in slabovidni in drugi. Tečaj je vključeval 3 različne postaje. Za tečaj sem izvedela preko invalidnih planincev, s katerimi že dolgo časa hodim in me je to privlačilo, da grem z njimi še na zimske razmere. Sicer z Alenko, mojo spremljevalko, sem drugič, ker spremljevalcev kar pogosto menjam, nimam s tem težav. Vsak tečaj je zelo dobro došel, tudi če marsikatero stvar vemo, smo danes marsikaj novega slišali, sploh v teh hoja v zimskih razmerah in tudi za nas je to zelo, zelo dobro došlo. Ne glede na letni čas, rabimo en dober, kvaliteten, kakovosten nahrbtnik, v njem pa, kot vedno, mora biti prva pomoč, topla oblačila, kapa, rukavice, tudi poletje avgusta, ko je vroče, lahko imamo v hribih nizke temperature pa sneg, potem zaščitna sončna očala, jaz sam, na primer, danes jih nimam, pa imam težave potem z gledanjem. Naglavna svetilka, zelo pomembna, ker večino krat nas ujame tema in si potem svetimo s pametnim telefonom, za katerega pa vemo, da baterija dolgo ne zdrži. Potem seveda telefon z napolnjeno baterijo, da lahko v primeru nesreče pokličemo na številko 112. Svetujemo pa še, da imamo s sabo tudi neko astronavtsko folijo ali pa veliko
črno vrečo za smeti, v primeru nekega zasilnega bivakiranja, da moramo noč preživeti na prostem, se v to zavijemo in s tem na ta način ohranjamo tudi temperaturo. Pa ponavadi, ko pridemo na vrh, je fajn, da iz nahrbtnika potegnemo neko malico in pa seveda brezalkoholne napitke. Jaz sam zagovarjam, da v gore alkohol ne sodi in če bi bilo po moje, ga bi tudi prepovedal v planinskih kočah. Slepi in slabovidni so prvič poskusili uporabljati pripomoček za hojo v gorah, s katerim so hodili v navezi s palicami. Največji problem je bil, kako bojo slepi hodili v navezi z derezami. Da smo se rešili teh problemov, smo danes za probo imamo ene bambusove palice, ki so kot distančniki in s tem smo pridobili in vidimo, da smo se pravilno odločili za visokogorje in pa za 3-4 tisoč višinskov bomo pa uporabili te palce, da bojo teleskopske in pa iz kevlarja, da se bojo težje polomile in pa seveda bojo lahke. Osebno se nisem ukvarjal z nekimi prilagoditvami, zato ker vsak tečaj ima določene specifike. Vedno moramo izbrati teren, območje, ki je varno, se pravi, da za katerega koli udeleženca ne pride lahko do nekih poškodb pa do nesreče. Predvsem sem se pa danes nekaj naučil, ko sem pa še gledal skupino slepih, kakšne imajo pripomočke za hojo. Zdi se mi zanimiva tista bambusova palca, potem, da more ves čas biti na osebo cepin pripet z elastičnim trakom, da ga ne izgubijo. Danes sem spremljala Jano Führer. Z Jano sva malo kdaj skupaj, ampak si želiva, da bi bili večkrat, zato, ker se zelo dobro razumeva. Mi dve sva bili skupaj že v četrtek in smo že v četrtek na Pohorju trenirali hojo z derezami in hojo s krpljami. Današnji dan mi je bil čudovit. Čeprav sem planinska vodnica, mi je bilo tudi nekaj novega. Imam veliko izkušenj z hojo po zimi, ampak vedno se lahko naučiš kaj novega. Sem slepa oziroma z minimalnim ostankom vida. V bistvu sem pa se navdušila nad tečajem, že ko je bil prvič omenjen v okviru In planinca. Sicer si nisem čisto točno predstavljala, kako bo to izgledalo. Vesela sem bila, da bomo v bistvu v družbi ostalih, ne samo invalidov, ne, torej bomo zelo heterogena skupina, ampak nisem imela težav z strahom. Ko smo pa prišli danes sem, ko sem videla v bistvu, kakšen bo način dela, sem se še bolj razveselila. Fajn je bilo, ker so tudi v bistvu inštruktori, ki so predavali oziroma danes praktično predstavljali stvari, se zelo hitro učili, kako pač k nam pristopiti oziroma smo se eno drugega učili. Super je bilo, marsikaj sem tudi kot slepa lahko probala, ker je pač čisto drugače, če v bistvu ti lahko potipaš pripomočke, če lahko poskusiš, ne vem, kako se zapiči cepin v sneg, kaj se zgodi takrat, ko ti zapičiš cepin v sneg, da na svojem telesu občutiš, ker filmi so eno, ker pač za nas to ni najbolj dostopno, praksa je pa najboljša stvar za predstavljati. Na koncu pa pač kot pika na i, ta napihljiv nahrbtnik, super stvar, ne? Če ne, upajmo, da pač ne pride prav v plazu,
Sam, kot se je pošalil, sam prezentator je lahko polštar na planinski koči. Ob zaključku tečaja je Matjaž Šerkezi prisotnim predstavil še plazovni nahrbtnik, ki se v primeru plazu sproži kot zračni balon. Dolgo sva že oba vključena v In Planinec in tukaj res ponujajo dobre vsebine za gluhe, za slepe, v bistvu za vse invalide. Midva veliko hodiva v hribe, v gore, poleti sploh, veliko po zimi tudi, mogoče kakšne majhne hribčke, ampak tukaj smo dobili veliko znanja, ki nam za naprej tudi pomaga. Neki praktični nasveti, ki nam pomagajo tako slišečim kot gluhim, v bistvu vsem, ki se vključijo. In mislim tudi sama, da bi veliko ljudi moralo tudi opraviti takšne tečaje zaradi sebe in varnosti, ker veliko nesreč se zgodi, ne samo poleti, ne samo po zimi. In v prvi vrsti moramo pač upoštevati varnost sebe, pa tudi drugih in da znamo tudi mi pomagati. Tečaj varnega gibanja v gorah v zimskih razmerah, ki je vključeval raznoliko skupino udeležencev, je pomenil neprecenljivo izkušnjo tako za organizatorje kot za udeležence. Skupaj so premagovali ovire in se spopadali z izzivi, ki jih prinaša gibanje v zahtevnih zimskih razmerah, pri čemer so dokazali, da so naravna okolja dostopna vsem, ne glede na morebitne omejitve ali posebne potrebe posameznikov.